Predstavljamo vam kosilnico Top Shop Bionic, novo brezžično vrtno orodje, ki se ponaša z močjo običajne kosilnice. Kosilnica Bionic uporablja vezice namesto nitk. Teleskopski ročaj zlahka podaljšate ali skrčite. Tako bo uporaba tudi bistveno prijetnejša. Kovinski distančnik ustvari ščit, ki varuje vrtljive vezice pred trdimi predmeti. Za kosilnico Top Shop Bionic boste odšteli samo 39,99 evra. Člani kluba 5 zvezdic prihranite še dodatnih 5 evrov. Komplet vsebuje kosilnico s teleskopskim ročajem, varnostni distančnik, napajalnik in 24 vezic. Ne odlašajte, naročite svojo novo kosilnico Top Shop Bionic še danes za samo 39,99 evra. Člani kluba 5 zvezdic pa prihranite še več. Pokličite zdaj, obiščite našo spletno stran ali naše prodajalne po vsej Sloveniji.